Pred pol ure so gledalci prvič slišali novo skladbo Ane Soklič, ki bo Slovenijo zastopala na Eurosongu. Nocoj, kaj dogaja, pa pozdravljam glasbenika, umetnika, ki sta naša zadnja predstavnika še iz časov, ko se na Eurosongu navijalo, objemalo, poljubljalo in žuralo v živo. Dame in gospodje, Zala in Gašper, dobro večer. Zdravo, zdravo. Sta si pogledala skladbo, kako vam je všeč? V bistvu sva jo bolj poslušala, ker je to bolj pomembno pri glasbi. Imaš prav. Itak nam je všeč. Pač, Gašper. Ja, jaz sem ful vesel vsakič, ko vidim, da nekdo dela, v kar verjame in kar dela. In zdi se mi, da Ana zelo rada dela to in da je super v tem in da se bo publika tudi povezala z njo. Vsaj tista prava, ki stoji za tudi, ki se poveže z njenim sporočilom. Upamo, sicer malo neprijetno vprašanje, ampak napoved, recimo uvrstitev bi bila pa po vajnem možna kera? Jaz mislim, da se bo uvrstila tako, kot si bo sama želela. Prva. Prva, odlično, lahko zaključimo, podpišem. Tako subtilno, res. Vidva se poleg ustvarjanja novega albuma, pa podajate tudi v nekoliko drugačne vode. Ne vem, če sem prav slišal, ne ustvarjate glasbo sam zase, ampak tudi za druge. Je res? Ja, v bistvu sva to zdaj na novo začela, ker nama je malo dolg čas v zadnjem letu postalo. Pa tudi zato, ker res rada piševa glasbo, bolj kot mogoče nastopava in na ta način lahko še več ustvarjava. Mislim, to je tudi vedno bil plan. Jaz mislim, da si večina nas glasbenikov pri 40-ih, 50-ih ne želi skakati po odrih in intervjujih in se potem umaknemo za sceno in dalje ustvarjamo od tam. In zdaj, ko je bila korona, je za naju bil tudi dejansko čas in nekak vredu trenutek, da to začneva delati. Za koga recimo bi si želela ustvarjati? Jaz bi za Gašperja. Jaz pa za Zalo. Ne. Živiva svoje sanje napolno. Ampak ja, cilji so veliki, definitivno razmišljava na ful veliko tu. Se mi pa zdi pri teh stvarih boljše ostati tiho pa govoriti o že doseženemu namesto javno govoriti o stvarih, ki jih hočeš doseči. Ker se mi zdi, da takoj, ko javno spregovoriš o svojih ambicijah, da pač javnost takoj popljuva tvoje ambicije. Ostane ta skrivnostna, ne prvič sicer. Glasbo ustvarjata na zelo, bi rekel, intimen način. A si kdaj predstavljata, da pa bosta nastopala na nem štadionu ali pa v ogromnih dvoranah? Ne. Nikoli. Jaz pa si, ja. Jaz si ful predstavljam. Jaz pa ne. Ampak korak za korakcem. To je... Zdaj je point, da če bo Gašper kadarkoli na stadionu, mene ne bo zraven. Boš pa napisala, no, komade za njega, kakor si rekla. Zala, zelo rada rišeš. Sabo imaš vedno blokec. Sem pa na spletni strani opazil, da ne rišeš samo zase. Ja, v bistvu sem celo pokazala eno stvar, ki sem jo narisala enkrat in jo zdaj prodajava na svoji spletni strani. Ampak ja, sicer pač na spletni strani sicer bolj prodajava stvari, ki so povezane z najno glasbo nasploh, ampak se nam zdi cool vključiti tudi neke take izdelke, ki niso zdaj samo plošča ali pa CD. Kateri so te izdelki zdaj? Kaj lahko kupimo? V bistvu najbolj zanimiva stvar mogoče, ki sva jo naredila pred kratkim, je bilo to, da sva decembra v bistvu ustvarila tako kolekcijo 10 puloverov, v bistvu starih puloverov, ki jih je potem obnovila Nana Irgolič in je izvezla gor en motiv in v bistvu sva si želela narediti nekaj malo drugačnega, ker zdaj so v taki fazi življenja, ko nam je malo bedno si kupovati dosti stvari, ker itak imamo že vsi vsega preveč in isto nam je zdaj razmišljati, kaj ponuditi na spletni strani takega, kar bo ljudem uporabno in kar je pač še smiselno tudi za planet. In sva potem prišla do te ideje, da v bistvu je najboljše te produkte, ki so že na svetu, ki že obstajajo, v bistvu prenoviti na način, da so spet aktualni za nekoga. Odlično, lepo je to slišati. Jaz vam želim veliko sreče pri vajnem ustvarjanju. Zdaj za konec pa si poglejmo, kaj so pa danes fantje pripravili, oziroma
dekleta na mali terasi. Videla sta že bila na mali terasi, ne? Pri nas. Ja, pa je. Jaz sem, ne? Ja, to imaš, zamešal sem se. Dajmo si pogledati, kaj se danes dogaja. Vemo, kaj moramo narediti. Ne? Subscribe. In je. Vidite, a je bilo tako težko.